Živjo, jaz sem Lucija iz Instagram profila 1000 ur zunaj. Danes vam bom povedala, zakaj se jeseni listje na drevesih obarva in odpade, potem pa vam bova z Zdravkom Lidlom pokazala nekaj ustvarjalnih idej. V listih so ves čas prisotna barvila kartenoidi, ki so rumene barve, antociani, ki so rdeče barve in seveda klorofil, ki je zelene barve. Spomladi in poleti prevladuje zelen klorofil, zato so listi zelene barve. Ko pa se jeseni krajšajo dnevi in so temperature vedno nižje, v listih neha nastajati klorofil, obstoječi klorofil pa razpade. Takrat postanejo vidna druga barvila in zato listi postanejo rdeči, oranžni, rumeni ali rjavi. Barva pa je odvisna tudi od vremena v jeseni. Najbolj živih barv so listi takrat, ko so noči hladne, dnevi pa topli in sončni. Takrat je namreč povečana proizvodna antocijanov, ki listom dajejo rdeče in vijolične odtenke. Najmanj izrazite barve pa so takrat, kadar je jesen deževna, saj dež pospešuje razrast gliv in nastanek plesni. S flumastri bova risala na sprešane drevesne liste. Listi tulipanovca so idealne oblike, da na njih narišemo lisičke ali mucke. Z malo kreativnosti lahko prav vsak list okrasimo z ozorčki ali pa jih spremenimo v gozdne škratke.